Eno leto in pet mesecev je, kar sem prevzela funkcijo predsednice. Zdaj je drugič, da se srečam z koroškimi Slovenci, prvič so me obiskali v Ljubljani. Dopoldan je minil izjemno prijetnem vzdušju obisk na slovenski gimnaziji in trgovski akademiji, kjer so mi učenci pripravili čudovit program s slovensko pesmijo z intervjujem z menoj, kjer smo govorili o evropskih vrednotah. Zdaj le sem končala sestanek s predstavniki slovenske skupnosti na avstrijskem Koroškem. Morda za začetek najprej ena pohvala, ena pozitivna novica, dejstvo. Vsi so mi zatrdili, da se je v zadnjih nekaj letih vzdušje do koroških Slovencev res spremenilo na bolje, da je pozitivno. Poudarili so težave, ki so jih imeli v preteklosti, od rušenja slovenskih tabel oziroma dvojezičnih napisov, pacanja po teh tablah, to se zdaj ne dogaja več. Seveda mimo težav, ki jih koroški Slovenci v Avstriji imajo, nismo mogli iti. Največja težava je seveda dvojezično šolstvo, dvojezično sodstvo in pa ta tako imenovana vidna dvojezičnost. Kot predsednica Republike Slovenije se bom danes srečala tudi z deželnim glavarjem Kajzerjem. Opozorila ga bom na te probleme. Se je pa gospod Kajzer že srečal s predstavniki Ministrstva za zunanje zadeve pred dvema tednoma v Ljubljani oziroma pred tremi tedni. Tam je obljubil kar precej stvari za koroške Slovence. Sama bom danes od njega zahtevala neko časovnico. Zdi se mi, da je vendarle po skoraj 70 letih od uveljavitve avstrijske državne pogodbe nastopil čas, da se morda določijo kakšne časovnice in da se koraki v prid izpolnjevanja, predvsem 7. člena ADP-ja, začnejo hitreje odvijati. Nek namig že imam, da se bodo določeni ukrepi izvedli, predvsem za vzgojiteljice v vrtcih, z olajšanjem pogojev znanja nemškega jezika. O časovnici se bova danes z gospodom Kajzerjem pogovorila. Slovenski skupnosti na Koroškem sem pa obljubila, da se bomo zagotovo še kdaj srečali. Še ena stvar je danes padla na mizo. Vsi skupaj smo se strinjali, da mora tudi Slovenija postoriti malce več za mlade koroške Slovence, tiste najmlajše, ki jih je treba morda večkrat pripeljati v Slovenijo, da se podružijo s svojimi vrstniki, da govorijo slovenski jezik z njimi, da se ga naučijo še bolj. Ti ljudje, ki so danes tukaj sedeli z menoj, so zavedni Slovenci, so že veliko naredili za koroške Slovence. Mlade je pa treba v te sfere še upeljati. In to je naloga obeh držav, in Slovenije in Avstrije. Hvala lepa. Če je kakšno vprašanje? Torej, srečali ste se z mladimi. S kakšnimi vtisi ste zapustili slovensko gimnazijo in dvojezično-trgovsko akademijo? Z zelo lepimi in prisrčnimi vtisi. Predvsem sem jim povedala, da sem sama zaljubljena v Evropo in evropske vrednote in na tem mestu bom poudarila tudi tu pred vami, kar sem povedala tudi mladim na slovenski gimnaziji, da je eden od temeljev Evropske unije tudi spoštovanje manjšin. Ni je države v Evropski uniji, ki ne bi imela manjšin in vsaka država posebej se mora zavedati, da je dolžna spoštovati pravice manjšin, torej tista država, kjer manjšine prebivajo, mora storiti največ. Še kakšno vprašanje? Povedali ste, da ste slišali tudi za aktualne težave. Kako lahko kot predsednica pomagate mladim skupnosti? Kot predsednica bom seveda vse te probleme prenesla slovenski vladi, predvsem ministru Arčonu, ki je zadolžen za Slovence v zamejstvu in po svetu. Slovenska vlada je tista, ki lahko pomaga. Moja naloga pa je, da na bilateralnih pogovorih z avstrijskimi kolegi seveda to izpostavljam in lahko vam rečem, da imam izjemnega sogovornika v avstrijskem predsedniku Van der Bellnu, je velik podpornik manjšin, tudi slovenske manjšine in morda ne bo odveč, da na tem mestu omenim še eno stvar. Oba s predsednikom Van der Bellnom sva na zadnjem srečanju petih predsednikov v Ljubljani v počastitev 20-letnice vstopa Slovenije v Evropsko unijo še enkrat pozvala obe vladi, torej slovensko in avstrijsko, da se ukinejo nadzori na meji, da torej Schengen v polni meri zaživi med Slovenijo in Avstrijo. To si zaslužijo predvsem prebivalci, ki živijo tik za obema mejama.
Imate morda tudi kak na svet, kako bi se narodna skupnost sama bolj uveljavila politično? Ja, jaz sem jim danes dala en na svet in moram reči, da so ga hvaležno sprejeli. Namreč po vzoru Slovencev v Italiji sem jih pozvala, da bi morda postali bolj enotni, da bi morda razmislili o neki krovni organizaciji, ki bi združila vsa ta društva, ki so jih ustanovili koroški Slovenci. Namreč z eno enovito organizacijo bi bil glas zagotovo močnejši, pogajalske pozicije močnejše in pogajanja. Sem prepričana, bi lahko hitreje in lažje stekla. Niso rekli ne. Pa vidite, da je mogoče narejen prvi korak že novembra lani, ko so se predsedniki tri krovnih organizacij in enotne liste dogovorili za skupni nastop, kar je bilo jasno in glasno znamenje navzven, da so s tem že pokazali tudi svojo pripravljenost in dobro voljo za uresničitev te vaše želje. Absolutno je to pravi korak, korak v pravo smer. Jaz sem bila zelo vesela te enotnosti, namreč oditi v Bruselj z preveč temami, s preveč združeni, ne bi bilo dobro. To, da so enotno nastopili v Bruslju in povedali, kakšne težave imajo, je en velik plus za skupnost Slovencev na Koroškem, Avstriji. Hvala lepa. Prosim.